Prerok Ezekiel, 19. poglavje. Ti pa zapoj žalostinko nad Izraelovimi knezi in reci: Kaj je bila tvoja mati? Levinja. Med levi je ležala, sredi levičev je redila svojo mladino. In vzredila je enega svojih mladičev, ta je postal mlad lev in se je navadil plen loviti, požiral je ljudi. In slišali so o njem narodi. Ujet je bil v njihovi jami in peljali so ga z obroči v nosnicah v egiptovsko deželo. In ko je videla, da zaman čaka, da je izginila njena nada, vzame drugega izmed svojih mladičev in stori iz njega mladega leva. Ta je hodil med levi in postal mlad lev in se je navadil plen loviti, požiral je ljudi. In podiral je njihove palače in pustošil njihova mesta. In opustošena je bila dežela in kar je bilo v njej od glasu njegovega rjovenja. Tedaj so se postavili zoper njega narodi iz sosednjih pokrajin in so razpeli mrežo nad njim, v njihovi jami je bil ujet. In dejali so ga z obroči v nosnicah v kletko ter ga pripeljali k babilonskemu kralju, spravili so ga v trnjavo, da se ne bi slišal več njegov glas na Izraelovih gorah. Tvoja mati je bila kakor vinska trta, kakor ti pri vodi zasajena. Rodovitna je bila in bogata z mladikami, ker je rasla ob obilnih vodah. In je zaredila močne veje, pripravne za palice vladarjem, in njena rast se je visoko vzpenjala med košatimi mladicami in daleč jo je bilo videti zaradi njene visokosti, zaradi njenih mnogih mladik. A izruvana je bila v togoti, na tla vržena in vzhodni veter je posušil njen sad. Njene močne veje so se zlomile in usahnile, ogenj jih je požgal. In sedaj je zasajena v puščavi, v suhi in žejni zemlji. In ogenj je švignil iz mladičja njenih vej in požrl njen sad, da ni na njej nobene močne veje, pripravne za palico vladarjem. To je žalostinka in bodi za žalostinko.